Živo, Uroš tukaj iz Kimita Running Academy. Danes vam bom predstavil en tak zelo enostaven, oziroma v mojem mnenju najenostavnejši način treninga, ki paše večini rekreativnih tekačev. Verjetno ste že slišali za razne delitve na bazo, na predtekmovalno obdobje, na tapering, tekmovalno obdobje in tako naprej. Pa to mogoče niti ni treba upoštevati pri svojem treningu. Pri treningu je zelo pomembno, oziroma ena najpogostejših napak je ta, da ves čas treniramo pri isti intenzivnosti. Se pravi, da skozi smo v nek krok okoli našega doma in skozi tečemo približno isto hitro, isto se zadihamo in tako naprej. Na ta način zelo hitro dosežemo nek plato in težko gremo više pa niže, kakorkoli. Tako da, zelo pomembno je, da v svoj trening vključite teke v različnih obremenitvah, se pravi, da enkrat tečete počasneje, lahkotni teki, da tečete malo hitreje. In konec koncev, da imate tudi določene kilometre na teden tistih tekov, ki so res hitri. Tako da, prvi primer, če recimo tečete trikrat na teden, predlagam, da sta dva teka taka malo počasnejša, tretji pa naj bodo neki intervali, kakršne koli. Se pravi, en tek je lahko recimo tist dolgi vikend tek, drugi tek imamo recimo lahko nek fartlek, kjer recimo klance tečeš hitreje, ravnine bo zmerno, spuste počasi. Tretji tek je pa lahko kakšen interval, so lahko to ne vem, kratki 30 sekund, pa minutni intervali in jih po recimo odvisno od svoje pripravljenosti ponavljate. Drugi primer, če recimo trenirate petkrat pa celo večkrat na teden, lahko v teden vključite 1 do 2 tista hitrejša teka okoli anaerobnega praga ali pa više, se pravi intervali, pa tiste 2, 3, 4 treninge na teden pa naj bodo počasnejši, naj bodo daljši, naj bodo pri nižji obremenitvi. Se pravi to, ne trenirati skozi isto hitro, skozi isto traso, ampak poskušajte teči v različnih hitrostih.